They call me Misha Dulina. Through the millennia, numerous streams have shaped my characteristic floodplain. Water would overflow its banks and deposit clay. This has created my favorite areas, fens with their wonderful ponds and wet meadows, where in the summer more grass waves in beautiful shades of purple. Jaz mogoče največji pomen tega območja vidim v tem, da glede na to, da okrog sebe lahko že sami tudi opazimo vplive podnebnih sprememb in da bo teh podnebnih sprememb še več, torej da se bomo lahko soočali še z večjo sušo ali pa s poplavami, bodo ta območja lahko nekako poskrbela za bolj ugodno mikroklimo in pa za lajšanje teh ekstremnih pojavov. Torej se mi zdi tukaj tudi en tak velik pomen za prihodne generacije. Ne? To bo nekaj, kar bomo v bistvu mi lahko zapustili našim zanamcem, našim otrokom. Na tem območju se zadržuje veliko vode, zato je tudi to območje zelo pomembno in uvrščeno v vodovarstveno območje. Za posegi v kmetijstvu moramo paziti, da ne onesnažimo tega vira vode, ki ga imamo. Here you can see birds nesting, butterflies flapping their wings, and bats hunting their prey. I adore the summer concerts of grasshoppers and enjoy listening to frogs argue or watching dragonflies perform their stunts. Everything works as it should. Each and every creature plays a role. Jaz zelo rad opazujem živali, jih snemam. Imam kamero, imam vse. Nekaj pa tudi zaradi odstrela tizga, ki je dovoljen. Ne. Najraj spremljam medveda. Ne. Medveda, volka, jelenat recimo, tudi zelo velik. In pa srnake. Ne. Zajca je, bolj malo ga redko vidiš, ampak se je začelo popravljati. Glih zaradi te narave, ne, ki ni več gnojil, pesticidov pa tega. Ne. Lisic je zelo velik. Ne. Kar je po perjadi, so pa vrane, kanje, srak je bolj mal, vsacega po malem je. Ne. Odločim se že doma, na kjero priježo bom šel, kam bom šel čakati. In počas grem gor in se usedem in lepo gledaš in mal meditiraš. Ne. Fens are home to carnivorous plants, alpine butterworts and sundews, which use dew-like drops to lure insects to come drink and catch them on the sticky surface. They put flies on their menu because my soil is poor in nutrients. Every year, wild orchids blossom among the grasses and sedges. Some of them are real tricksters, using their charms to attract bees, bumblebees, and other wild pollinators. Misha Dolina je izredno pomembno območje stališča ohranjanja narave. Gre za Natura 2000 območje, kjer se nahaja kompleks mokrotnih travnikov. Če se travnik prehitro pokosi, se s tem lahko pomembno poseže v populacijo metuljev, zato ker se metulji na travniku tudi razmnožujejo. Samice odlagajo jajčeca, iz jajčec se izleže gosenica, gosenica se nato spomladi praviloma zabubi in iz bube se izleže odrasel metulj. Če z upravljanjem travnika kakorkoli posežemo v ta življenjski cikel metulja, lahko neko vrsto odstranimo iz travnika in je zelo težko, da se potem vrne nazaj. And then there are humans who reap my fruits, who produce food here for themselves and for their animals, who maintain order so I don't get overgrown by forests, who find peace here. Kmetje so vse skozi vzdrževali to Mišjo dolino z to pravim načinom obdelave, košnje, v času, ko je pač to dopuščala
narava. Tako so v bistvu prvi naravovarstveniki, zmeraj rečem, da so kmetje. Tudi da tukaj na tem območju so to funkcijo vse skozi dovolj dobro upravljali. Edin problem je bil zdaj v zadnjem času, ker se je na osnovni odvodni premalo delalo in imamo problem v Mišji dolini zaraščanje teh logov. Kmetijstvo v Mišji dolini je možno v manjšem obsegu, možno je v obliki ekološkega kmetovanja, možno je v obliki samooskrbe. Kot intenzivno kmetijstvo v Mišji dolini morda ni najbolj dobrodošlo, ker gre pri taki vrsti kmetijstva za velike vnose mineralnih gnojil in za velike vnose fitofarmacevtskih sredstev. Mišjo dolino so v preteklosti oblikovale različne kmetijske prakse, ki so jih ljudje uporabljali za samooskrbo lastnih kmetij. Težava je vedno bila zaradi visoke zračne vlage, kar je prineslo veliko bolezni na žitu in zato so intenzivnejše oblike kmetijstva na tem območju manj primerne. But sometimes humans get the idea that only they know what order in nature means. They exploit me and want too much from me. They fill up or drain my fens and wet meadows to turn them into fields. I may seem vengeful when my waters overflow the banks, but by filling the floodplains with water, I'm only helping sinkholes do their job and preventing even greater catastrophes. Mokrotne površine, kot jih najdemo tu, so ponekod prisotne samo še v fragmentih, kar pomeni, da so se v preteklosti uničevale zaradi pozidave, urbanizacije ali pa zaradi intenzifikacije kmetijstva, se pravi, da so se izsuševale, nasipale in so spreminjale rabo recimo iz travniških površin v njive ali pa v bolj intenzivne travnike. Ta način obdelave, pač, ki je bil prisoten tukaj stoletja nazaj ali pa desetletja nazaj, je ohranil to dolino v bistvu obdelano in ta finančna nadomestila se pač da v okviru kmetijsko-okoljskega programa tudi pridobiti in s tem ohranjati te površine, ki so naravovarstveno in okoljsko zelo pomembno. Ta intenzifikacija kmetijstva je seveda velik problem pri ohranjanju narave na eni strani, na drugi strani pa je neizpodbitno dejstvo, da brez kmeta na takih površinah ne moremo, se ne morejo dolgoročno ohranjati. Zakaj? Ker se začnejo zaraščati. Če se travnik, vlažni in mokrotni travnik ne kosi, vsaj enkrat v letu ali na dve leti, se postopoma začne zaraščati v grmišče in pa kasneje v sukcesijskih fazah postane gost. And yet, people have always known how to live with me. They built mills to harness the power of water and place their homes on the edges of the valley. Zaradi opuščanja kmetijske dejavnosti v preteklosti oziroma konec 80-ih let so se začela ta močvirska travišča zaraščati predvsem s pionirsko drevesno vrsto črnojevšo. Tukaj želimo ohraniti kmetijsko površino, gozd pa si želimo tam, kjer je bil vse čase. Namreč mi se moramo nečesa zavedati. Marsikakšen otrok si ne zna več predstavljati krave drugače kakor Milko. Pričakuje vijoličasto kravo, a ne? Tako so tudi kmetijske površine. Ne zna se jih več predstavljati take, kakršne so bile nekoč. To se pravi, da si vidi kilometr daleč. Zdaj vidiš samo 100 metrov, ker je ta barijera gozda. To pa ni gozd, ki ga želimo, ki ga hočemo imeti, ki ga želimo predstaviti bodočim generacijam. In wet meadows, once they are dry enough, but before they become overgrown, grass is cut last. Fertilizers are not used too much, and the valley remains a world of colorful grasslands. Land is still the highest value to farmers. Naši predniki so že tukaj stoletja sobivali z naravo. So se prilagajali vodi, že skozi vejo, da tukaj se intenzivno ne da kmetovati. Kosilco enkrat
na leto zanestilo. Ne moreš pa intenzivno predelovati hrane na teh površinah. Zadnji časi krize so ljudi podbudili, da so začeli malo bolj posvečati se sebi pa hrani, ki so imeli čas. Ljudje so začeli spoznavati, da ni pomembna količina, ampak kvaliteta hrane. Zavest ljudi se je povečala in že bolj iščejo ekološke kmete, pridelke, ki so narejeni z dušo, s srcem, brez kemije. Ker kemije, kakor vemo, je ogromno. Mislim, da je velik potencial Mišje doline tudi v konjeniškem turizmu. Saj predstavlja Mišja dolina in okoliški hribi zelo lepa je destinacija za ogled z Konjskega hrbta. Mislim, da je pomembno, da se sodeluje cela družina, saj je zelo težko delati individualno in da se pri tem dopolnjujemo. Gašparjeva družina je to že začela, se pravi, on v bistvu od mečkanga že to spremlja in nama se zdi ta ideja super. Zato bi jo tudi rada peljala naprej, še kaj dodala in tako bi tudi mi dva rada, da najni otroci v tem gor rastejo in to spremljajo. And I reward them every year. I paint the meadows in thousands of shades and maintain the equilibrium that man, this tiny creature, needs so much. V vsakdanjem življenju lahko tudi sami opazimo, da pa vse podnebne spremembe dogajajo. Ne? In prav zato je to pomembno, da nekako zapustimo naslednjim generacijam mokrišča zdrava, da bodo lahko v bistvu zagotavljala ugodno mikroklimo in še naprej blažila ekstremne pojave, kot sta recimo suša in pa poplave. Ta raznolikost pokrajine, raznolikost rastlinja in živalskih vrst je ključna prednost, ki v Mišji dolini še ni izkoriščena in mislim, da bi si vsak lahko našel tukaj neko zatočišče, nek košček miru in tukaj je tudi glavni potencial te doline. And you, have you ever thought of all the things I give you? Water, you can drink without filtration. Life, that helps you manage your livelihood. The air, that fills your lungs. A place where you can rest and calm down. And believe me, you are here for a purpose too. Do you know what it is?